Ok, dajmo se prešteti. Ena, dva, tri, 200. Ok. Sošolke in sošolci, profesori in profesorice, ravnatelji in ravnateljice, spoštovani gostje. GCC, dobro večer. Dobrodošli na naših 100 velikem druženju generacij ob jubileju poslopja naše gimnazije, ki je skupaj z drugo osnovno šolo Celje v zadnjih 100 letih spletla mozaik uspehov, spoznanj in novih smelih začetkov. Poseben pozdrav velja obema gostiteljema, ravnatelju druge osnovne šole Celje, profesorju Igorju Topoletu in ravnatelju gimnazije Celje Center, profesorju Igorju Majerletu, ter vsem nekdanjim ravnateljem in učiteljem, predstavnikom mesta in države, zlasti pa vsem nekdanjim dijakinjam in dijakom. Skozi današnji večer vas bomo popeljali nekdani in sedani GCC-jevci. In če dovolite, bi zdaj izkoristil to priložnost in se zahvalil svoji gimnaziji, da sem danes lahko na tem odru. Zame je to res velika čast in prijetna naloga, tako da najlepša hvala. Ampak če še enkrat pomislim, no, je pa pravzaprav logično, da se za voditelja take prireditve izbere človeka, ki je v času šolanja na gimnaziji res veliko dosegel. Človeka, ki je popularen, simpatičen, razgledan, da ne rečem svetovljanski. Logično je, da se za tako prireditev izbere človeka, ki ima navsezadnje tudi žilico za javno nastopanje, izjemen pevski talent, je za svojo šolo osvojil številna priznanja. Logično je, da je danes moja sovoditeljica Lea Kukovičič. Ja, hvala lepa, Alen, no. Ampak spoštovani in spoštovane, z mano pa bo današnjo odrsko avanturo vodil najlepši glas in stas Radio Antena. Alen Podlesnik, maturant leta 2006. Želimo si, da današnje druženje ne ostane enkraten dogodek, ampak tradicionalno druženje, tradicionalno srečanje. In zato, da ne bo ostalo samo pri lepih željah, smo ustanovili društvo GCC, ki združuje sedanje in nekdanje dijake, profesorje in simpatizerje gimnazije Celje Center. Zato vas vabim, da v pritličju šole obiščete stojnico društva GCC, kjer se lahko včlanite in v spomin na ta dan kupite tudi jubilejne majice, s čimer prispevate sredstva v socialni sklad društva. Hvala. No, pa naj bo dovolj besed za začetek. Veseli smo, da ste se zbrali v takšnem številu in spodobi se, ter seveda pravično je, da takšno posebno slovesnost dokončno uvede himna naše dobre stare GCC. Tokrat v prav posebni izvedbi staro novo ekipo GCC benda The Schlagers in solistoma Markom Petričkom in Miho Žgankom. Sicer so avtorjema himne ter njunima naslednikoma, maturantoma, Maticem Gajškom in Amadejem Ravlakom. Thank you.
fikja, zbor deležen hvalje in svetja. Tisti, ki imate radi gledališče, ne pa prav pa težke igriš. Pati kup, čirte besedišče, na gince, cilj, talenti se bojišče. Po gimnazijo, naša dobra čast, brez samo urah spremite veš. Matic, maturant najboljše šole na tem svetu. Z mano pa je nadvse prijetna bivša dijakinja Alja Tihle-Hren, maturantka generacije 2001. Njen glas pa seže v deveto vas, saj ni le zelo dobra PR-ovka, ampak tudi ena najbolj zaželenih voditeljic na Radio Rogla. Hvala lepa, Matic. Ja. Res je lepo biti ponovno v srednji šoli in v tako prijetni družbi, da bi čim bolj oživili vrvež naše stoletne zgodovine, smo za vas pripravili izjemno pestro dogajanje, ki se bo po zaključku uvodne slovesnosti nadaljevalo v šoli. Prijazne hostese vas bodo usmerjale in vam pomagale poiskati vaš najljubši kotiček. Vse delavnice in programi so zapisani tudi na panojih, vsakem nadstropju ali pa na flyerju, ki ga boste dobili, prav tako kot jubilejno priponko. Nujno se morate vsi oglasiti v Matematiki 1, v pritličju levo, kjer lahko pustite svojo sled, svoj pečat. Ne zamudite tudi tekme leta v športni dvorani, kjer se bodo nekdani dijaki pomerili s profesori. Obiščite tudi ekipo novega spletnega časopisa Spletko v prvem nadstropju in preverite, kaj vse se je danes že dogajalo na gimnaziji Celje Center. Naše dopoldansko druženje z učenci druge osnovne šole je bilo zelo prijetno. Vse utrinke si oglejte na spletu. Med drugim smo skupaj posadili drevo ob svetovnem dnevu miru, ki ga praznujemo danes. Skupaj obiskali številne zanimive delavnice in pripravili kar nekaj stvari, ki si jih lahko ogledate kasneje v šoli. Zelo smo veseli, da nas je to jubilejno leto ponovno povezalo. Druga osnovna šola je namreč v današnjem domu gimnazije Celje Center bivala vse do leta 1974. Pa da ne boste mislili, da naši osnovnošolci kaj zaostajajo za našimi nasledniki, ne, tudi oni imajo svojo himno, ki jo prosim pozdravite z velikim aplauzom. Dame in gospodje, zbor in instrumentalna zasedba druge osnovne šole s solistoma Lukom Strmičem in Timom Jevšenakom, nekdanjim učencem druge osnovne šole in sedanjim dijakom umetniške gimnazije. Zvoni. To šola je naša, od uleč.
plešemo in pojemo, se to nas veseli. Iz druge osnovne šole. Oder pa sedaj prevzevava Tjaša Kangler, naša nekdanja maturantka, in pa moja malenkost iz drugega letnika, Žan Agustinčič. Hvala lepa, Žan, za tole lepo napoved. Pozdravljeni tudi vsi skupaj. Hvala za tale lep aplavz. Veste, moram vam povedati, da kar malo pogrešam tole našo GCC in res me prav zanima, kaj nekaj se bo dogajalo tukaj med 7:30 in 9:00, ko se bomo ponovno zbrali tukaj na tem dvorišču. Ja, veš, Tjaša, jubileji so tudi zato, da se malce zamislimo in da znamo ceniti tisto, kar smo nekoč imeli. Zato pa smo mi, sedanji dijaki, poskrbeli za to, da se boste nekdani spet malce bolj povezali z nami. Upam, da si že članjena v društvo GCC, vsekakor pa te moram pohvaliti, da si se odzvala na moje vabilo in da si na odru z mano. Naj se na tem mestu iskreno zahvalim vsem nekdanjim dijakinjam in dijakom, ki ste nam nesebično priskočili na pomoč pri organizaciji naših 100. Brez vas nam nikakor ne bi uspelo. Ja, najlepša hvala, Žan. Meni je danes vsekakor v veliko veselje in čast, da sem nocoj lahko z vami kot bivša dijakinja GCC, na katero sem tudi sama zelo ponosna. Pa bom kar nadaljevala z zahvalami in naj omenim tudi številne pokrovitelje, ki so podprli naša prizadevanja, pa seveda vse dijake in mentorje iz druge osnovne šole in gimnazije Celje Center, ki so pripomogli k temu prvemu tradicionalnemu druženju generacij GCC. Sedaj pa vas vabim, da si skupaj ogledamo prav posebno točko, ki so je posebej za današnji večer pripravili nekdani in sedanji učenci druge osnovne šole Celje. 100 korakov je naslov glasbeno-plesnega performansa, v katerem bodo nastopili plesna skupina druge osnovne šole Celje, zasedba Smoke & Aces z vokalnima solistoma Žigo Vedračem in Paulino Veronek. Avtor besedila in glasbe je Bojan Draxler, koreografija pa je delo Brede Stepan. Ja, in jaz sem izbrskala tudi en izjemno zanimiv podatek o naši koreografini. Breda Stepan je namreč bila učenka druge osnovne šole, ko je ta še domovala v prostorih GCC in tudi ob njeni selitvi na Ljubljansko cesto. Na to je bila dijakinja pedagoške gimnazije, ki je delovala v teh prostorih in se je na to po študiju v Mariboru zaposlila kot učiteljica, ne boste verjeli, na drugi osnovni šoli Celje. En aplauz za 100 korakov, sedanje in nekdanje učence druge osnovne šole in zasedbo Smoke & Aces. Uživajte! Plaha, s rudko zlato. Prišla si v šolo z roko v roki, svojo drobno dan stiskala si. Rdečo zvezdo. Kamniti cesti, ponošenih čevlji si prišel s pogledom obrnjenih tla. V zadnjo klop si drugim sedel, tam sve trička otroci ste bili, bi se stiskal skoraj kruha.
Preden pa nadaljujemo s slavnostnim programom, nama dovolite, da vas nakratko pripravimo tudi na nadaljevanje na šoli. Od pol osme do devete ste vljudno vabljeni, da raziščete našo gimnazijo Celje Center. Vabijo vas številni družabni kotički, jazz kavarna v slovenščini 1, pristen pouk iz leta 1912. Najstrožjo učno uro svojega življenja boste lahko doživeli v slovenščini 2. Oglejte si tudi predstavo šolskih improligašev, zgodovinsko odbojkarsko tekmo, ustvarite svoj kroki v risalnici, pa si oglejte razstave z dopoldanskih delavnic. Stres lahko tudi odpravljate danes večer, čeprav verjamem, da ste popolnoma sproščeni in to s pomočjo kakšnih takšnih in drugačnih zeliščnih napitkov, kaj je v biologiji. Eksperimentirate lahko v kemiji, sladoled vas čaka v prvem nadstropju, kjer se bo tudi plesalo, v matematiki 4, no tretje nadstropje s knjižnico vabi na zgodovinsko popotovanje po naši gimnaziji. Ne zgrešite pa matematike 1, kot sem že prej rekla, kjer pustite svoj pečat, dajte vedeti, da ste GCC-jevic in si oglejte spletko v učilnico stojnice društva GCC in najpomembneje, vstopite v najsvetejši prostor vsake šole, zbornico. Zelo pomemben podatek pa je seveda tudi ta, da je za okrepčila poskrbljeno na šoli, pa tudi v šotoru, ki se nahaja pri športni dvorani. Tam boste lahko kot ponosni Slovenci okusili košček pristne krajinske klobase Velikanke in jo poplaknili z dobrotami iz Laškega. Vse napotke pa najdete na smerokazih v vsakem nadstropju, flajerih in pri naših ljubkih hostesah. Sedaj pa cenjeni gostje, drage sošolke, dragi sošolci, profesori, napočil je prav poseben trenutek. V preteklih 100 letih so ob številnih programih ter generacijah učencev in dijakov nedvomno šolo zaznamovali tudi učitelji in ravnatelji. Dovolite nama, da zato na oder povabiva sedanje in nekdanje ravnatelje gimnazije Celje Center in druge osnovne šole Celje, ki so nocoj z nami. Skupaj z njimi na oder prihaja tudi torta za našo stoletnico. Spoštovani gospodje, dr. Emil Rojc, Ivan Kapš, Igor Majerle in Igor Topole, ljudno vabljeni na oder, kjer vas prosim za kratek nagovor in seveda za prvi simbolični rez v našo torto. Nato pa kulinarično presenečenje prepuščam vsem nam, da se sladkim okusom in kar se da navdušeno stopim v drugi del nocojšnjega programa, ki se bo odvijal na šoli. Gospodje, prosim. Spoštovani gostje, lepo pozdravljeni. V imenu organizacijskega odbora izredno hvala, da ste se udeležili današnjega večera. Ampak mislim, da si tale stoletna lepotica to tudi zasluži. Še danes je ena izmed najlepših secesijskih zgrad daleč naokoli. Bila je zgrajena leta 12 za potrebe osnovnega šolstva. Žal je v prvi svetovni vojni so otroke izselili in šolo namenili rezervni vojaški bolnici. Potem, po koncu prve svetovne vojne, je v tej šoli ponovno bil otroški živžav, torej osnovne šole, in leta 36 in 37 celo otroški vrtec. Ob koncu druge svetovne vojne, oziroma zadnje leto druge svetovne vojne, so v šolo ponovno naselili ranjence, potem pa se je 30. maja v svobodni Jugoslaviji začel prav na dvorišču naše sošole, so se zbrali vsi celjski osnovnošolci in s tem se je začelo novo šolsko leto. V letu 50 se je v to šolo, v to zgradbo vselilo učiteljišče, ki je skupaj z osnovnimi šolami delovalo. In se seveda učiteljišče se iz leta v leto zaradi potrebe po učiteljskem kadru širilo, tako da je leta 1974 šola že postala pretesna. Zato se je 1. septembra 1974 druga osnovna šola izselila na novo lokacijo, zgradba pa je ostala takratni pedagoški šoli. Ta je z številnimi šolskimi reformami spreminjala svoje ime, vendar ni spreminjala svojega bistva. Leta 90 smo postali gimnazija Celje Center
In od takrat naprej se pravzaprav piše tudi še ena nova zgodovina. Danes je gimnazija Celje Center šola z bogato zgodovino, ki se jo ne sramujemo, seveda pa z veseljem gledamo tudi v prihodnost. Lahko se jo veselimo. Imamo 1000 dijakov v 3 različnih programih. Program gimnazija, program umetniški gimnazija in pa program predšolska vzgoja. Imamo več kot 80 učiteljev. Imamo zelo dobre učne rezultate. Imamo odlične rezultate na maturi. Ponosni smo na naše tekmovalce. Imamo bogato obšolsko življenje, pevske zbore in še in še. Imamo pa tudi lepo zgradbo in vsak delček te zgradbe nosi cel kup zgodb. Od tistih otroških sanj do prvih ljubezni, pa v času vojne najbrž žalostnih in tragičnih zgodb. Veliko takšnih zgodb pa imamo tudi mi v svojih srcih, mi, ki smo s to šolo povezani na poseben način. In nocojšnji večer naj bo večer za te spomine, naj bo večer za te prijetne zgodbe, naj bo večer prijetnega druženja vseh generacij. Srečno! Še pozdrav ravnatelje druge osnovne šole. Spoštovani prisotni, ne bom tako dolgi, kot je bil moj kolega Igor. Najprej hvala vsem vam, ki ste se zbrali tako velikem številu, da počastite stavbo tukaj in pa ne samo stavbo kot takšno, ampak vse tisto, kar ta stavba predstavlja. Šolo, ki se reče gimnazija Celje Center in pa šolo, ki stoji tam na Ljubljanski 46, to je druga osnovna šola Celje. Dovolite mi, da čestitam in se zahvalim vsem nastopajočim učencem in učenkam drugim osnovne šole Celje, dijakom in dijakinjem, ki so prispevali čudovit program in ki ga še bodo in pa seveda vsem mentorjem in mentoricam, ki so vložili veliko časa, da so pripravili to, kar ste danes videli in kar še boste. Prej sta dva napovedovalca rekla na čudovito misel ali pa ste jo vzela meni. Veseli me, da smo dobili povabilo za sodelovanje z gimnazijo Celje Center in sem prav srečen, da smo se zbrali na prvem tradicionalnem srečanju in druženju, ki ne bo ostal samo tako na prijateljski in tako takšni svečanosti, kot je današnja. Marveč obljubljamo, da bomo v prihodnosti tudi strokovno sodelovali v dobro naših otrok in dijakov. Hvala vam. Torej, rezanje v torto se bo začelo, tole je zelo slavnosten trenutek, lepo je in smiselno je, da ves čas ploskate. To je taka prava kulisa, hvala, kar še. Hvala lepa preteklim in sedanjim ravnatelju. Prve rezine v torto so narejene. Res je tudi lepa torta, boste potem lahko pogledali. Slišal sem, da je tudi dobra, ampak ni mi treba verjeti na besedo, čez minuto jo boste lahko sami poskusili. Zdaj pa, kako ste GCS? V redu? Od tega trenutka
do 5 do 9 zvečer. Dogajanje selimo v notranjost šole, točno ob 9. Točno ob 9. Se spet zberemo tukaj, ko nas čaka Rock Centročec, GCC Septemberfest, glasbena eksplozija sedanjih in nekdanjih bendov naše šole. No, seveda pa ne smemo pozabiti tudi na obisk delavnic. Pustite svoj pečat v Matematiki 1. Vabimo pa tudi v šotor s krajinsko klobaso in laškimi dobrotami. Po koncu ob 21. pa seveda obvezni after. Od 22. ure dalje bo staro telovadnica v rokah izjemnega nekdanjega centraša, enega najboljših DJ-jev sveta, Jašarova. Ne pozabite obiskati vse, kar se le obiskati da. Kadilci pozor, samo na označenih mestih, samo na šolskem okolišu lahko danes kadite. Pomoč najdete na smerokazih, flajerih in pri hostesah. V prvem nadstropju lahko sproti spremljate vse objave na spletni strani spletko.gcc.si. Privoščite si ukrepčilce ali dva, da ne boste omagali. Se vidimo ob 21. A lahko še eno glasbeno točko, kadar jem, imam rad glasbeno spremljavo. Tole točko so pripravili učenci in dijaki na današnjih dopoldanskih delavnicah, posebej za nas in nocojšnjo priložnost. Dame in gospodje, srečo na vrvici in vse najboljše GCC!